Pozdravljeni v današnji oddaji Mladi z športom, kjer predstavljamo mlade nadobudne športnike iz vseh področij. Tokrat smo v naši prelepi Štajerski obiskali najbolj znan kraj za smučarje, se pravi Pohorje. Tokrat se bomo pogovarjali z eno izmed najbolj uspešnih mladih smučark, Niko Tomšič. Nika, pozdravljena na naši oddaji. Te pa, da na začetku, čisto na kratko, malo opišete vaše, kako ste se prvo sploh spoznali smučanje, kdo vas je za to navdušil, vam je družina bila na začetku podporo in tak naprej? Ja, jaz sicer prihajam res iz ene športne družine, že babica se je ful ukvarjala s športi in tudi mene pač potisnila v bistvu na vsako možno tekmovanje v osnovni šoli. Drugače pa pri 3 letih me je v bistvu oče postavil na smuči in od takrat dalje pač sem se v bistvu zaljubila v smučanje in pač to je bilo edino, kaj sem hotela delati. Drugače pa tudi sestra je športnica, trenira košarko, tudi mama je bila športnica, tudi v košarki, v atletiki. Oče se ukvarjal s kolesarstvom, tako da pač smo res, mislim, v bistvu nisem imela druge izbire, kot da bi se ukvarjala z nekim športom. Ja, tako lahko rečete, da vam šport teče po žilah, ne, bi lahko rekli, ne. Kako pa v šoli, ne, zdaj šport pa šolske obveznosti, to je vedno težava, ne. Tu se vedno zalomi, sploh pri smučarjih, ne, kjer vemo, da sezona neko 1/3 leta traja, pa res takrat intenzivno, ne. Kako ste pa to usklajevali, ne? Ja, jaz se v bistvu že spomnim v prvem razredu, ko je oče prišel v šolo po mene med odmorom in sem bila cela vesela, ker pač so ostali mogli biti v šoli, jaz pa sem v bistvu lahko pobegnila na sneg, ne, in tam pač seveda uživala. Ampak potem to prinese tudi neke v bistvu zaostanki iz pouka in pač potem sem mogla to nekako nadoknaditi, pa se mogoče doma tudi malo več učiti, ampak v bistvu v osnovni šoli je to še kar nekako šlo, potem pa je vedno več treningov, nekih tekmovanj, vedno več tudi na začetku poletnih mesecih, neki ledeniki pa tak dalje. In pač tam se potem, mislim, začne še več dela za šolo. Mislim, tudi kdaj sem se mogla, ne vem, mogoče zvečer malo dlje časa posvetiti šoli, ampak je šlo vse skupaj. Ja, bi lahko rekli, da se prilagaja, torej nekak naš šolski sistem, pa profesori, da je tu prilagajanje, ne? Ja, v bistvu v srednji šoli se moram res zahvaliti profesorju Kuzmanu, ker brez njega mislim, da srednje šole ne bi naredila, ampak pač res z njim sem se lahko vse dogovorila, da sem pisala vse teste takrat, ko sem imela čas in to je bilo res v redu. Ja, tako da, kaj pa mogoče recimo vaši težki trenutni v karieri, ne, kjer ne vem, ste mogoče kdaj že obupali ali pa mogoče bila zmes vaši kar je kaka poškodba, ki bi jo še posebej radi povedali, ne, da navdihne tiste, ki mogoče kdaj prehitro obupajo, ne vem, pred nekim neuspehom ali pa pri poškodbi. Ja, v bistvu v otroških letih sem pač imela res to srečo, da nisem imela nobene poškodbe, pa skozi sem bila, mislim, v bistvu nek talent, skozi so bili neki uspehi, sem zmagovala tekme, skozi sem bila nekje pri vrhu. Potem pa je v bistvu prišla ena poškodba, ki, mislim, zgledalo ni, mislim, ni tako grozno, ampak v bistvu je to prineslo 2-letno rehabilitacijo in še danes, v bistvu 4 leta po tej poškodbi čutim neke posledice in neke omejitve pri, tudi pri smučanju, kondiciji, vse posod. Ampak pač nisem obupala, ne, in sem nekako potrpežljivo ostala dalje, tako da. Kako pa rehabilitacija, ne? 2 leti ste rekli, ne? Kak to sploh pri smučarjih poteka, recimo? To je pol manj trening, verjetno ne na smučeh, ne? Prilagojeni kondicijski treningi, ful dosti fizioterapiji, še dodatni kakaj pregledi. In v bistvu mogoče rabiš za to še bolj nekega fokusa v to rehabilitacijo, tako da še več nekega časa. Kako pa potovanja, ne? Ker smučanje se po mojem ful potuje, ne? Francija, vemo, da so ledeniki, ne? Italija, Alpe, Švica, ne? Kako pa to, ne? So tu prigode, ne? So kake zanimivosti, ki nam mogoče lahko, ne vem, opišete, ne? Ker vseeno je to pestro življenje, ne? Za, lahko rečemo, takrat, ko ste bili recimo v osnovni šoli, srednji šoli, ne? Da nekdo vidi toliko sveta, ne? Preko športa, ne? Lahko mogoče tukaj. Ja, mislim, glede na to, pač to je res en velik privilegij v smučanju, ker res vidiš ogromno sveta, naprimer, kak navaden človek, naprimer, učenec,
pol toliko sveta mogoče ne vidi. In tako da pač vseeno so tu neke prednosti in slabosti, ne. V bistvu neka odrekanja, full treningov, včasih ti je pač res težko, ampak potem po drugi strani imaš res neke privilegije, da vidiš ogromno sveta in pač neke druge kulture tudi, pa marsikaj naučiš tudi, ko hodiš po svetu. Zdaj, če smo že tudi pri potovanjih, tako prekaj pa prosti čas, ne? Ga je kaj? Čist tak. Ja, res ful malo, ne? Glede na to, naprimer, če gremo na nek ledenik, pa to pol dneva smučamo, potem prideš bistvu nazaj v hotel, apartma, kakorkoli, poješ kosilo, si zaradi tega mraza, pa ne vem, naprimer na ledenikih višine, pa to si res ful utrujen, potem pride en počitek, to v bistvu bi lahko bil nek prosti čas, ne? Ampak potem pa tudi popoldanska kondicija, pa večerja, pa je že v bistvu konec dneva, tako da na tak način nimaš kaj dosti prostega časa. Drugače pa tudi, ko smo doma, ko so ti kakšni treningi v bližini, pa to tudi je ogromno dela, pa treningov in ni dosti prostega časa. Ampak ko pa pač pride kakšen dan za počitek, pa ga izkoristiš s kakimi prijatelji, ne vem, kino, kakšni hobiji mogoče. Kaj pa serijo, gledate Kiro? Ja, pač ful rada imam te Hawaii Five-O, pa Aha. Castle, pa te stvari. To si pol krajšate verjetno med smučarsko sezono, ne? Zdaj ste že na kratko malo opisali vaš vsak dan, ne, med tistimi tekmami, pa tudi med pripravljalnim obdobjem, ne? Kolikokrat pa se recimo to trenira, recimo, ko je tisto finiš pred sezono, ne, da se potem res gre na tiste glavne tekme, ne, na recimo, kak je to ritem takrat življenjski, ne? Ker takrat verjetno delate na 120%, ne? Ja, v bistvu tik pred temi tekmami, pa to so ponavadi večinoma samo smučarski treningi. Zdaj v tem trenutku poleti se bolj pripravljam kondicijsko, torej na teden pride okrog približno 10 treningov kondicijskih, v bistvu 10 enot, torej parkrat na teden sta dva kondicijska treninga, kdaj en kondicijski trening in pa pač nedeljo počitek, ne? Kar je tudi del tega športa, ne. Je, logično. Drugače pa pač takoj pred temi glavnimi tekmami pa so večinoma ti bolj močni v bistvu smučarski treningi in to je pa skor vsak dan, no. Kaj pa je recimo tisto, kaj vas je vedno gnalo naprej, ne? Tudi uspešni rezultati, ne vemo, da je težko, ne? Kaj je mogoče tista glavna misel, ne? Ki lahko rečemo, da se mogoče ponavljate, ne? Ali pa mogoče kaj je bil vaš vzor, ne, pri vseh teh naporih, ne, da potem grete čez to skozi, ne, kaj je recimo bilo tisto, kaj se najbolj gnalo, ne. Ja, v bistvu sigurno neki dobri rezultati, pač ko sem zmagovala, sem v bistvu greš na vsako tekmo posebej, da želiš zmagati. Drugače pa imela sem eno veliko zornico, Lindsay Vonn, in pač valjda sem hotela sem postati ona in pač sem delala vsak dan to, da bi pač postala ona. Torej, trenirala vsak dan z željo, da bi bila najboljša. Ja, kaj pa Tina Maze, ne? Ona je bila, ona je tudi lahko vzgled sem, ne? Zdaj, vi ste se zbrali njeno največjo nasprotnico, ne, za vašo, ne? Vzornico, ne? Kako pa recimo na njo vi gledate, na Tino Maze, ne? Ko je toliko osvojila, toliko prinesla temu športu, čeprav nekateri Slovenci so recimo marsika učitali, ne? Pa čeprav vemo, da so jo njeni rezultati ne brezprimerni, ne? Kako pa vi recimo na njo gledate, ne? Ja, pač meni je, mislim, drugače mi je tudi ona vzor, glede na to, koliko je dala skozi, v bistvu, kak je prišla skozi celo kariero, brez poškodb, oziroma brez nekih večjih poškodb, koliko je vložila vsega truda, dela in pač res, mislim, kapo dol, da je dosegla take rezultate. Kaj pa zdaj v reprezentanci lahko rečete, imamo, ste vi naslednja Tina Maze ali pa imamo koga, ki bi lahko bil spet Tina Maze? Ja, to težko rečem. V bistvu vsaka punca v reprezentanci pač mislim, da dela z željo, da bi postala ona oziroma vsaj ena izmed teh najboljših. In mislim, da se vsi trudimo pač po najboljših močih, da bi dosegli to, kar si v bistvu želimo. Kaj pa zdaj med COVID časom? Ne vemo, da to je zdaj bilo po mojem eno izmed najbolj čudnih, bomo rekli temu, sezon, se pravi testiranja in tak naprej. Ne? Je šlo trenirati,
Kako je sploh bilo z smučarskimi tekmovanji? Ne? Nekaj se je tekmovalo, dosti se odpovedovalo, vsaj v glavnih disciplinah. Ne? Kako je to šlo pri vas skozi? Ja, v bistvu sem na začetku sezone bila malo skeptična, kako bo v bistvu sezona sploh izgledala, glede na to, kako je bilo pač po letnem času. Ampak v bistvu sem lahko res zadovoljna, da pač je šlo vse v bistvu koliko toliko ok skozi, da smo lahko imeli tekmovanja, da smo lahko hodili na ledinike trenirati. In zato se moram tudi seveda zahvaliti vsem sponzorjem, ki so pač to omogočili, ker v bistvu brez njih, brez finančne pomoči, tak pač to ne bi šlo. Ja, tak nekako ne gre to vse skup skozi, ne? Tako da lahko rečete, da je šlo skozi kljub covidu, ne? Ker marsikaterim športom v Sloveniji ni šlo, ne? Komaj zdaj se nekako ta situacija normalizira, ne, z gledalci in tako naprej. Dobro, smučanje je tisti glavni dogodki, ne, Lisica tu pod Pohorjem, ne, take stvari so odpadle, ne. Tako da upamo, da bo naslednje leto, ne. Se vi vidite na Zlati Lisici, ne, da bomo tudi mi lahko vas podbujali. Ja, absolutno. In upam, da bo večkrat tu v Mariboru, ne, da ne bo preseljena ja, več v Kranjsko goro. Da pač se lahko dokažem v bistvu na domačem terenu in da pokažem v bistvu to, kaj znam in da tudi uspem. Ja, točno tak. Ja, tako ste rekli, ne. Kaj pa recimo, ne, kot Štajerka, ne, kot Mariborčanka, ne, kaj recimo, ko Zlato Lisico predstavijo, ne, je to nek udarec, ne, za sploh nas Mariborčane, ne, mislim, to Lisico smo se rezili, no, je naša, ne, ampak, ne, ko jo predstavijo, je kar malo, to pa ni za to, ne, Štajerci večkrat, to pa ni za to. Ne, mislim, jaz bi rekla, da to v bistvu, ne moreš temu več reči Zlata Lisica, ker Zlata Lisica pač more biti v Mariboru, ne. Mislim, je to ena tekma svetovnega pokala, ampak če v Kranjski gori ni to več domača naša tekma, ne. Ja, ni to isto, ne. Ni isti duh, ne. Ja, tu se strinjamo, ne. No, ko ste rekli, Lindsay Vonn je bila ful uspešna, ne, na Zlati Lisici, ne, tako da ni čudno, da se vzeli za vzor, ne. Te pa še samo za konec, za nakratko, kakšni so recimo tisti vaši obeti zdaj po covidu? Mislite, da bo že naslednja sezona normalna? Mislite, da bo vse postalo tako, je bilo prej? Ja, mislim, da nekatere stvari se bodo sigurno obdržale. Mogoče smo med covidom tudi kdaj spoznali kakšne stvari, da mislim, oziroma izboljšali nekatere stvari, ki so pač pomagale med covidom, ki bodo ostale potem tudi naprej. Ampak mislim, upam, da se bomo čim prej vrnili v normalno stanje, da bomo lahko normalno trenirali, da bo vse tako, kot je bilo. Ja, tudi jaz upam, ne, da potem, da imate čim bolj uspešno sezono, pa da bomo čim prej lahko tudi mi ob smučiščih navijali za vas. Ne. Hvala za intervju, pa mislim, da je to za danes vse. Hvala lepa za vaš ogled in še naprej glejte spletni časopis v fokusu.com.